večer, če se današnji koncert tretji Avromajski bomo začeli nekoliko drugače s predstavitvijo knjige Slovenske matice in avtorice Veronike Torvar. Veseli smo, da ste se zbrali tudi v takem številu na tej predstavitvi, namreč gre za predstavitev našega enega vodilnih violinistov Dejana Mravničarja, ena prelepa knjiga, ki tako statistično in z mnogo podatki zaznamuje njegovo življenje, kot tudi s tehtnimi izjavami in spomini njegovih sopotnikov in njega samega riše to neverjetno umetniško, pedagoško in svetovljansko pot. Pred začnemo, bomo pa zaigrali oziroma poslušali stavek iz sonate, preludijo očeta Dejana Mravničarja. Kot vemo, je Dejan Mravničar, njegov oče Matija Mravničar je seveda eden vodilnih skladateljev slovenskih 20. stoletja. Tudi ta simbioza med očetom in sinom je bila zelo učinkovita. Njemu je Matija napisal veliko skladb, tudi violinski koncert. Znameniti, no danes bomo pa v izvedbi Klare Kramer in Anje Sedlič-Bursač prisluhnili stavku iz sonate za violino in klavir.
najstarejše slovensko znanstveno in kulturno društvo na Slovenskem in obenem tudi druga najstarejša slovenska založba. Letos praznujemo 160-letnico obstoja in nepretrganega delovanja in dela se za slovensko kulturo in znanost. Slovenska matica je danes inštitucija, ki prireja znanstvene in strokovne posvete o najrazličnejših problemih slovenske kulture, družbe, njene prihodnosti. Obenem pa seveda je založba, ki skrbi za izdajanje kvalitetnih izvirnih del, obenem pa tudi prevodov tako humanistike, družboslovja, naravoslovja, tehnike, medicine. V okviru svojih literarnih prireditev pa zelo radi in pogosto hodimo po Sloveniji pod okriljem projekta, ki smo ga poimenovali Matičina knjižna potovanja, ki jih sofinancira Javna agencija za knjigo Republike Slovenije. In tako smo danes med vami v Celju, za kar se najlepše zahvaljujemo tudi Narodnemu domu Celje, za to soorganizacijo dogodka. In predstavljamo knjigo, ki je izšla lani pri naši založbi, in to je, kot že rečeno, portret violinista Dejana Bravničarja z naslovom Vdih lepote izpod peresa poleg mene sedeče Veronike Brvar. In ta knjiga je bila seveda tudi del knjižnega programa, ki ga sofinancira Javna agencija za knjigo, obenem pa se za dodatno finančno pomoč moramo vedno zahvaliti tudi gospe Diki Bravničar, soprogi Dejana Bravničarja. Za glasbeni uvod se še bi jaz rada zahvalila izvajalkama skladbe, pri čemer je pomembno poudariti in je zelo lepo, da je violinistka Lara Kramer iz Glasbene šole Celje iz razreda gospe Alenke Firšt, ki je nekdanja učenka Dejana Bravničarja, in sem tudi vesela, da bo v nadaljevanju tudi ona z nami delila nekaj svojih spominov na svojega profesorja. Zdaj pa preden začneva midve s predstavitvijo knjige samo čisto na kratko, da še predstavim to našo zbirko Spomini in srečanja, v kateri je ta knjiga izšla. Slovenska matica ima namreč zelo dolgo zgodovino izdajanja spominov, več kot 20 knjig od spominov Josipa Vošnaka, Ivana Hribarja, Pina Mlakarja, Jože Mahniča, Kajdana Gantarja in obenem tudi dolgoletno tradicijo tele zbirke. Kot prva je leta 1965 išla avtobiografija Vena Pilona z naslovom Na robu, potem pa še 7 drugih knjižnih naslovov. Potem je za nekaj časa zamrla in leta 2020 smo jo oživili z avtobiografijo Primoža Kureta iz Parterja, ki je tudi danes si lahko ogledate in vam je na voljo. Potem sta išli še te knjigi, Milčka Komelja o Lojzetu Gostiši in avtobiografija Aleksandra Basina. Danes pa, kot rečeno, s ponosom predstavljamo portret violinista Dejana Bravničarja. Veronika Brvar gotovo vsi dobro poznate, v slovenskem glasbenem prostoru deluje že več desetletij, bila je dolgoletna urednica za resno glasbo na Radiu Slovenija, 4-krat izvoljena v ekspertno komisijo Evropske zveze radijskih postaj, bila je tudi vodja programske službe na festivalu Ljubljana, zdaj pa je predsednica in umetniška vodja Glasbene matice Ljubljana. Ima tudi številne mednarodne izkušnje na področju načrtovanja in vodenja festivalov in drugih glasbenih prireditev. Kot glasbena publicistka in scenaristka pa sodeluje tudi z osrednjimi kulturnimi ustanovami po državi. Ob tem bi rada pa še omenila tudi dokumentarni film Radia in televizije Slovenije, katerega soavtorica je, ki nosi naslov Žametna kantilena, violinist Dejan Bravničar. Danes vam nismo mogli predstaviti nekaj odlomkov iz tega filma, kar pogosto na teh prireditvah naredimo. Vam pa zato toplo priporočamo ogled tega filma in na teh listih, ki ste jih dobili, je tudi povezava, tako da si lahko ta film potem tudi sami ogledate in še v živo dobite predstavo še o Dejanu Bravničarju. Zdaj bi pa kar se navezala ob začetku najnega pogovora prav na ta film, ker vaše druženje z Dejanom Bravničarjem se je začelo že pred nastankom te knjige, prav s tem dokumentarnim filmom, pa me zanima, kako se vas je dotaknil in kako je prišlo potem do te odločitve, da nadaljujete svoje delo potem še s knjižno izdajo. Hvala lepa, tudi v mojem imenu en lep pozdrav vsem. Res sem vesela, da smo tukaj v Celju, ker mislim, da je ena posebna vez z gospodom Bravničarjem, gospod je omenila Alenko Firšt.
Tukaj vem eno zanimivo primerjavo. Pred časom sem že rekla, da je Anne-Sophie Mutter rekla, kako škoda, da ne živi med nami duh Davida Oistraha, da to pač še ni navzoče pri nas. Pa recimo ta vez od Oistraha do Bravničarja, do njegovih študentov, kot je gospa Alenka Firš, se mi zdi tako lepo živi tukaj v teh mladih talentih. Eno ste pravkar slišali in to mislim, da tudi ta šola zasluži poseben aplavz, da ima tako dobro profesorico. A ne? Res moje druženje z gospodom Bravničarjem ni iz študijskih voda. Takrat, ko sem bila študentka, smo ga od daleč gledali na koncertih in seveda neizmerno občudovali, kaj je lahko vse nam predal, kakšno izjemno glasbo, kakšen repertoar, s katerimi vsebinami se nas je v bistvu soočal takrat, kak svetovljanski duh nam je prinesel. No in potem je prišlo povabilo urednice na televiziji Slovenija, gospe Danice Dolinar, ki se nekako name obrnila, če bi naredili dokumentarni film in sicer na en poseben način, tako da bi sam umetnik spregovoril v filmu, kar pomeni, da je treba z njim narediti intervju. Ker ga prej sama osebno nisem poznala, seveda se bilo treba najprej najaviti na kakšno njim na tak pogovor, tako vidim sploh, kako pa je to videti osebno, torej bolj na 4 oči. In sem bila zelo vesela, da me je gospa Tika Bravničar tako lepo povabila in smo imeli en takšen prejšnjo pred samim snemanjem pogovor nekaj dni. Mislim, da ni bilo to taka dolga razprava, kakšen teden dni prej. In potem je ta pogovor tako lepo stekel. Res, jaz sem imela sicer idejo še, ko sem študirala gradivo, kaj vse umetnik počne, poleg njegove izjemne umetniške kariere, potem raznih drugih dejavnosti in kaj ga je tiste časa zaposlovalo, pravzaprav vsa mladostna leta in pozneje vse do slovesa, da je bil tudi predan šahu. In sem mislila, kaj če bi naredila pogovor tako, da res smo zastavili vprašanje, vmes pa igrala šah, ampak sem jaz zdela, da mogoče jaz nisem tako dober šahista, to verjetno pogovor ne bi uspel, ampak je bil potem ta pogovor je tako prisrčen in tako se je odprl, se mi zdi, da je ta film je res zgodba njegovega življenja, tako lepo sam pripoveduje, nagovarja, mislim, da vse, ki gledamo film, da je taka iskrena izpoved. In to se mi zdelo tako nekako zaključena zgodba, potem je prišlo pa še nekako vabilo z radija, ker tam sem dolgo časa delala in da bi morda ponovili, tudi tako pogovor z njimi nam oddajo. In to je bila tudi ena taka zanimiva izkušnja, lepa, kajti na začetku sem mu dala, da naj sam zbere glasbo, malo na drugačen način, kako ne vstopi v samo oddajo. To se mi zdaj zanimivo in zaradi tega je tudi tako lepo pripovedoval, tako da je ta dokumentarni prispevek na radiju tudi se mi zdi zelo lep. No, potem se pa to nekako se mi zdi, da je to zaključeno poglavje, čeprav se sama, to verjetno smo na začetku malo pozabili povedati, ampak v bistvu je moj precejšen del dela je posvečen pisanju in urednikovanju revije Glasna, torej edine strokovne revije za glasbo. In seveda jaz v bistvu skozi pišem, pa pregledujem tekste, tako da nisem čist planila noter v pisanje in zato se je gospa Dika Bravničar, vdova violinista Bravničarja, nekako bila prepričana, da moram jaz napisati knjigo. Na začetku se mi zdelo to kar velik zalogaj za to obsodovih obveznostih, zato sem nekako odklonila, ampak je prišel COVID, zame je bil to kar srečno obdobje, da sem lahko napisala knjigo. Se zahvaljujem spodbudi in pa seveda tudi Slovenski matici za zaupanje, končno le to prva knjiga, kljub vsemu. Ja, poleg te osebne afinitete, ki ste jo imeli, ste pa tudi v knjigi zapisali, da je bila ena od spodbud za pisanje take monografije, pa tudi to, da v bistvu slovensko glasbeno zgodovinopisje ne namenja tako velike pozornosti glasbenim poustvarjalcem. In ste izpostavili pomen tovrstnih monografij za naš kulturni prostor. Ja, to se mi zdi zelo pomembno, da tudi v našo
bom rekla ravno literarno, ampak tudi strokovno literaturo, da umestimo poustvarjalce. Ti so namreč pričevalci svojega časa, ti so tisti, ki tudi navdihujejo ustvarjalce same. Ti so tudi tisti, ki nekako spodbudijo druge k pisanju in razmišljanju o glasbi, ne? Če govorimo recimo o glasbenih esejih ali kritikah, ki jih je žal zdaj čedalje manj, ampak prav za časa delovanja Dejana Bravničarja je bilo to res zelo pomembno. On je oblikoval, vplival na en čas in bi bilo škoda, da se to zabriše, da to ostane samo na posnetkih, ki jih je, hvala Bogu, veliko na Radiu Slovenija. Če tam ne samo nekako pokažem, zbir, no tukaj v tem notri ne vide, tole knjižica, ne na vsaki je toliko veliko ali ne. No in to so vsi posnetki, ki so zbrani na Radiu Slovenija in tako je nekako violinist Dejan Bravničar zaupal svoje ženi, če bi to predvajal vse, drugo za drugo, bi imel program, recimo program Ars, bi lahko to dva dni in 2 noči bi samo njegove posnetke vrtel, se pravi, da je res veliko posnetkov. Ja, brez pav seveda, ja. Tako da, se pravi, poustvarjalci plemenitijo kulturo naroda in okolja in zato je zelo pomembno, da se jim tudi posvečamo na en takšen način. Pri nas v Sloveniji nasploh je težava, že tudi za skladatelje, da je malo te literature in tako se mi je zdelo prav, da damo mesto violinistu. Celotna monografija, ki je narejena kot portret glasbenika, je tudi dejansko prežeta z glasbo. Celo pri oblikovanju poglavij in strukture in naslovov zanje ste sledili zelo trdni glasbeni strukturi, od preludija do sklepnih akordov, obenem ste pa potem za intonacijo posameznih naslovov, tematskih poglavij, teh je v knjigi 7, pa izbirali Bravničarjeve lastne misli, njegove zapise. In v tem duhu celotno knjigo tudi uvaja in zaključuje Bravničarjev citat. Obenem pa tudi naslov knjige deluje kljub tej strukturi trdni zelo poetično. Kako ste si zamislili celotno to zgradbo? Ja, jaz vedno pravim, da imajo glasbeniki največji občutek za strukturo, kajti glasba brez strukture ni, neorganizirana hrupa. Organiziranega hrupa imamo sicer dovolj, ampak kljub vsemu se mi zdi, da je pomembna ta jasna struktura, tudi da se prenese na literaturo. Kot ste rekli, je glavnina te knjige sestavljena v bistvu iz poglavij, ki ga naslavljajo citati Dejana Bravničarja. Ti so prisrčni, duhoviti, tako vabljivi, tako da recimo, če vem, ostalo pa lahko samo tudi pogledate. Recimo sam začetek, Doma smo imeli nekakšno umetniško situacijo. Namreč gospod Dejan Bravničar se je rodil v umetniški družini, oče, kot ste slišali, bil skladatelj Matija Bravničar, sicer tudi sam violinist, upravnik velikih številnih funkcij, med drugim je bil tudi predsednik Društva skladateljev Jugoslavije. In ob tem seveda je tudi skrbel za rast svojega sina Dejana. Njegova mama je bila Gizela Bravničar, ustanoviteljica srednje baletne šole, prima balerina, izvrstna plesalka, tudi ena izjemnih takih plesalk, ki je recimo imela ravno tako tudi svoj baletni solo večer, kar je tudi še danes redkost. No, druga seveda pomembna, brez tega ne bi šlo, dragocena sopotnica za vse življenje. Si predstavljam, da veste, da gre za violino. Ali pa recimo, s čimer se soočajo glasbeniki redno, s temi kritikami sem zadovoljen, se pa nanje nisem kaj dosti oziral, pa tudi strinjal se z njimi nisem vedno. Torej, to je bila njegova misel o kritiki. Čeprav, kot sem rekla, živo je ena srečnem obdobju, ko je za en koncert lahko šlo tudi do 3-4, da so šli tudi 3-4 zapisi, še več odmevov in tudi lepe najave, recimo v enem izmed časopisov, če
boste prelistali knjigo, boste videli, da je ob najavi objavljena tudi karikatura mladega glasbenika, kar se danes tudi malo redko zgodi. No in tako poglavja nizajo njegove karijere poti do recepcije, se pravi samih kritik, do svojega posebnega odnosa do slovenske literature in do krstnih izvedb. To se mi zdi zelo pomembno, da se vsak ustvarjalec zaveda, iz katere sredine izhaja in da vdahne življenje tej novi glasbi. Dejan Bravničar je bil poseben v tem, da pravzaprav na repertoarju ne bomo rekli, da je imel ogromno število preigranih prvih izvedb, ampak on je te skladbe, te spravi udomačil, se pravi, da eno skladbo, ko jo je res natanko prodrl v njeno bistvo, da jo je večkrat potem predajo in tako v bistvu nekako jo res vdahnil dušo, življenje, da so jo sprejeli potem tudi drugi violinisti v svoj repertoar. Zanimivo se mi zdi v tej knjigi, da so se odzvali vabilu k razmišljanju njegovi kolegi, prijatelji in študenti. In se mi zdi, da tukaj pa lahko povabim gospodin Firšt, da malo naniza spomin na svojega profesorja. Hvala lepa za besedo. Tudi jaz bom najlepše pozdravila vse prisotne in se najprej kot študentka profesorja Dejana Bravničarja zahvalila prisotnim damam, se pravi Kroniki Brvar in Gospodiki. Hkrati pa sem tudi zelo vesela, da se danes odvija predstavitev tudi pri nas v Celju, ker pač že 30 let ni. Če me vprašate moje spomine, moj prvi spomin, težko bi rekla, kdaj sem se zavedla, kdaj sem ozavestila gospoda profesorja. Čim sem se srečala z violino, sem po moje tudi še nekako vedela, da obstaja gospod Dejan Bravničar, ki je izvrstni violinist, izvrsten koncertant, ko ste že sami nanizali. No, potem s časoma, ko je prišlo do odločitve, da bi morda pa tudi jaz se podala malo v glasbene vode, bolj intenzivno, se pravi, ko je prišla odločitev, da bi šla pa študirati violino, pa sploh ni bilo dileme. Če mi uspe priti na akademijo, jaz bi pa res rada študirala pri gospodu profesorju Dejanu, čeprav se mi to zdelo povsem nedosegljivo, ampak nekako se je izteklo. No, moje prvo srečanje, v živo z njim, se je pa dogajalo na Vegovi ulici 5, mislim, da je bila zvanovnica Vegova 5, no, tam sem izmela takrat ure violine pri mojem srednješolskem profesorju Matiji Tercelju. In to se je res zgodilo nekaj nenavadnega, ker ponavadi bodoči študenti pridejo k profesorju. Takrat sem res izrazila željo profesorju Tercelju in je nekako prijazno zorganiziral, da je sam profesor prišel k meni, ker je res nenavadno, da so se malo spoznala, pa da me je malo pač poslušal. No in tako je prvi vtis nekaj veličastnega, že sama pojava, visok, mogočen gospod, markanten, že sama pojava zbuja straho, spoštovanje. Hkrati pa en očetovski lik, vedno prijazen, ne spomnim se, da bi kdaj povišal glas, tudi če ni bilo vse tako, kot bi moralo biti z naše strani. No, potem, ko nam je uspelo, da se potem tudi naprej druži, bi pa mogoče poudarila, kaj se mi zdi, da mi je profesor Bravničar res največ, kar mi je dal. Meni so se res odprla nova obzorja, namreč do takrat se še nisem srečala
s tako izjemnim občutkom za vodenje glasbene misli, s takim izjemnim občutkom za fraziranje. No, to se mi zdi, da sem rekla, aha, to je pa to. To je pa to. Prvo leto so se seveda še malo spoznavala in potem v drugem letu, ko je pa nekako steklo tja do diplome in da, tudi potem vas je bilo še sredi. No, hvala lepa. No, jaz imam tudi krasne spomine tudi svojim učencem in dijakom nekako posredujem in tudi tako. Hvala lepa. No, mogoče je najlepše, da zdaj nadaljujeva kar na tem področju njegovega pedagoškega delovanja, ker v monografiji je zelo veliko tudi drugih vložkov, tovrstnih, kot jih je danes gospa osebno predstavila, so pa tudi dodatki oziroma spomini drugih njegovih sodelavcev, učencev, prijateljev. Pa me zanima, seveda jasno je, s kakšnim namenom ste jih vključevali, ampak kaj kažejo, kako je on sprejemal to svojo poklicno pedagoško vlogo in kako so oni videli njega? Jaz to vse posredno, ker nisem njegova študentka, ampak kar lahko sklepam iz tega je, da je pustil študentom odrasti, da sami poiščejo svoje pot in nekako znal prav odpirati, da je bil en tak kompas, se pravi, v svetu tukaj, kaj moš delati in naprej pač tudi vzbuditi željo po nadaljnem študiju, željo po predvsem po lepoti tona. To je bila njegova, se mi zdi, tudi pomembna stvar, da je zelo gledal na to, kako se razvija violinski zvok ton, kako razume študent samo glasbo oziroma kakšen je njegov pristop, da je bolj svetovljanski, da ni strogo ločen na etide pa na skladbo, kompozicijo. Zdi, da vse izhaja samo umetnine. To pa drugo, kar se mi zdi pa tudi zelo pomembno, res, kot ste rekli, ne sami, da na pogled ga je zbujal straho spoštovanje, pa on izredno prijazen mož. In če kakšen študent res se zgodilo, verjetno, da ni bil pripravljen, kot omenja gospod Romeo Drucker za spominika, da mu je bilo to zelo, zelo žal. In da kaj takega se ni nikoli več potem dovolj. To se mi zdi tako največje spoštovanje, ki se ga res lahko profesor, oziroma avtoriteta, ki ima profesor, da sam študent ugotovi, da to pa ne bo šlo, da mora pokazati svojemu profesorju najboljše, kar vem znak. Ob tem lahko omenimo tudi seveda, da je bil tudi nekaj časa dekan Akademije za glasbo in v tem času kar nekaj pomembnih stvari tudi izpeljal, pa mogoče še ta del poklicne njegove poti. Ja, seveda po koncertni karieri, ki je res bogata, če sem mimogrede omenila, da je imel na repertoarju več kot 50 koncertov, kot ste slišali, koliko glasbe je posnel, ogromno je delal, res koncertiral Slovensko filharmonijo, redno v sezoni vse enkrat, kdaj tudi vskočil na mesto kakšnega drugega violinista, potem je bil še drugi radijski orkester, imel še veliko solo koncertov, recitalov, ne samo po dani širši domovini, ampak tudi po Evropi, potem po svetu in pa s trio Tartini. No in potem, ko se to nekako je začutil, oziroma so njegovi kolegi, nekateri so pa spodbujali, da naj se prijavijo za to mesto dekana. In tukaj je tudi v knjigi zanimivo pričevanje njegove, lahko rekli, prijateljice za vse življenje. Od malega sta bila skupaj, tukaj na začetku knjige je na sliki, namreč to je Dubravka Tomšič Srebotnjak, takrat sta prvič in zadnjič skupaj igrala. On je imel 9 let, ona pa 5. Nekaj takšnega bilo, kakor 6. In Dubravka je rekla, da se je na začetku zdelo, da kako pa on to zmogel, to vodanje, da ni tak tip, ni bil tako odprt, komunikativen, se mi zdel. Potem je pa bila sama presenečena, kako je to
znal lepo sodelavci voditi akademijo. Drugi kolega, ki je bil njegov prodekan, gospod Pričar, pa je pametno izjavil, da je v bistvu tako radoval, kot bi premikal šahovske poteze. Torej, on je vedel že za 3-4 poteze naprej, kaj bo naredil. In tako je peljal akademijo. Niso bili to najbolj naklonjeni časi, takrat Akademiji za glasbo. Divje so se borili za nove prostore, žal mu to ni uspelo. Mu je pa uspela na neki drugi ravni, pač zelo se je ukvarjal s tem, da je saniral dolg iz prejšnjih časov in da je priskrbel nove inštrumente, glasbila. To se mi zdi zelo pomembno, da študenti igrajo na dobrih glasbilih. Zelo je zaupal svojim kolegom, recimo Luca Marija Škarjanc, naj povem, ker imamo danes potem podalni orkester tukaj, in gospod Škarjanc je bil prvi svetovalec za orkestrsko igro in on je pripravljal tak program za študente, da vedel, katera znanja morajo osvojiti. Ne samo zato, da so na koncertnem odru in da nekaj igrajo in da pač briljirajo, ampak kaj jim bo v življenju najbolj koristilo, kako bodo prišli skozi te čeri, ne se pravi orkestrske audicije in vse, kaj je pomembno osvojiti in hkrati seveda neizmerno muzikalno uživati. To se mi zdi, da je bila ena taka pomembna tota njegova na tem položaju. No, pa vseeno je pa pomembno, da se zdaj vrneva še vse na začetek, na tisto temeljno, njegovo temeljno poslanstvo, njegovo umetniško delovanje, ki ga je seveda pripeljalo potem do tega tudi kar pedagoškega in tovrstnega dela. Pa bi vas prosila, da predstavite njegove začetke. Rekli ste že, da mu je bila violina tako rekoč položena v zibelko, ampak zelo zanimivi so te njegovo obdobje šolanja, potem profesionalnega izpopolnjevanja, ki ga je potem privedla do njegove te bogate poti. Ja, prej nisem na ključju omenila, ne sam Davida Ojstrega. Se mi zdi, da je to tisto bistveno, ki je nekako verjetno tudi spremenilo pot gospoda Bravničarja. Začel je zelo mlad, zelo zgodaj je koncertiral, če samo pač nekaj številk navedem, ne, že pri 9 letih je v bistvu prvič igral z orkestrom, potem tudi mislim, da Vivaldi, Mozart, Mendelssohn, Bruch pri 14 letih in pri 16 letih prvič z orkestrom Slovenske filharmonije, koncert Čajkovskega in s tem je tudi potem gostoval v Trstu in Slovensko filharmonijo, kot sem rekla, na to sredo svojega 50. leta bil najmanj enkrat v sezoni njihov gost. In s orkestrom Slovenske filharmonije in bil tudi tukaj prvič v Celju, tukaj na tem prizorišču. Se mi zdi tako lepo povedati, da je bil to leta 1960, to je bilo v tistih letih, ko on študiral v Moskvi in se pravi, da je prinesel v sveže, čisto novo skladbo celjskemu občinstvu, leta 60, ko še nismo imeli toliko pretoka, vse možne koncertne literature, mislim, da je to čisto tukaj to prvič slišalo. In v Celju je bil potem še večkrat, in kar je potrebno poudariti, se mi zdi zelo pomembno, da je prav v Celju krstno izvedel sonato solo svojega očeta Matija Bravniča. Tako da ste lahko celani ponosni, da ste prvič slišali to skladbo. Ja, in prej je bil pa Hačatorjan, koncert za violino, koncert, abonmajski koncert, ki je redno imel na repertoarju koncert Slovenske filharmonije. To se mi zdi pomembno, danes Slovenska filharmonija ne gostuje tako velikokrat po Sloveniji, to so ti pa takrat reči. No, in takrat je šla tudi ena kritika, ki se nekako nanaša na Hačatorjanov koncert, morda sam pa stavka, da prebere. Sam mimo grede, boste potem lahko po koncertu pridete pa malo polistete po tele prelepo zbranem albumu Kritik, da malo vidite, kako pomembno je beležiti svojo pot, koncertno se pravi tisti, ki ste glasbeniki, pa potoči glasbeniki, pa tudi tisti, ki se ne mislite popolnoma posvetiti, še glasbi je pomembno, da imate svoje glasbene spomine.
lepo zbrane. Meni so zelo koristili, no, tudi pri pripravi knjige. Torej, to kritiko je napisal tudi violinist Uroš Gregoršek, dirigent, in seveda je on res znal ceniti, kaj je sporočal Bravničar. Pravi, zdaj se nam je Bravničar predstavil v Hačaturjanovem violinskem koncertu, ne samo kot violinist, ki povsem obvlada tehnično plat violinske igre, temveč predvsem kot umetnik, ki je svojemu instrumentu duša in srce. Čudovit ton, mehak in božajoč, pa tudi krepak in odločen, če tako zahteva trenutek. Hkrati bogata dinamika in barvitost igre, mladostna svežost in znesenost, polna, čustvena izraza. To so oblike Bravničarjeve kreacije Hačaturjanovega violinskega koncerta. Bila je velika, zrela interpretacija, pod katero bi se lahko brez pridržka podpisal vsak umetnik velikega slovesa. Ja, to vrste kritike, kot ste jo zdaj prebrali, ste zelo domiselno vpletali v ta portret, ki ga imamo danes pred sabo. A bi lahko izpostavili kakšno stalnico, kakšen leitmotiv, ki se v kritikah vedno znova ponavlja? V bistvu so zelo pozitivne in a so kakšne točke, ki jih kritiki potem pogosto omenjajo na enak način, analizirajo? Jaz sem imela cel spisek pridevnikov za njegovo lepoto igre tona. Če hočete povedati, da je tudi slovenščina lep in zanimiv jezik, potem tudi brati te kritike, pa boste videli, kaj vse napiše kritik o violinskem tonu Dejana Bravničarja. To se mi zdi, da je taka bistvena, popotnica, da je izjemno muzikalno, to je skoraj od prvega do zadnjega, vsi sporočajo in seveda tudi neizmerna tehnika, ampak to so pač različna gledanja, subjektivna. Ampak kot je sam zapisal, bil je zadovoljen, seveda ni imel negativnih kritik, tudi ko smo prebirali z različnih drugih krajev, redko je bila kakšna, da ni bila recimo 100% njemu naklonjena, da so pač nekaj posebni drugi izzivi. Ampak to se njega ni dotaknilo. Se mi zdi, da kritikam toliko pozornosti ni posvečal, je bila bistveni del njegovega življenja. Zelo natančno in skrbno ste pregledali celotno njegovo koncertno pot. Pa mogoče tudi na tem področju, če bi lahko na kratko izpostavili nekaj najpomembnejših dosežkov recimo v njegovi karieri ali pa kaj svežega, novega je prinesel v naš kulturni prostor. Ja, to je zelo težko povedati. Res je, tukaj je posebna priloga v knjigi, koncertna pot, se pravi, risana po letih, na to sem dal spisek vseh njegovih koncertov, kar že pove točno o njegovem velikem delu, predanosti glasbi. Težko je izpostavljati se posamezne prizorišča ali dela, ampak kot je sam rekel, ne bi bilo tega brez njegove velike pesmi glasbe. Brez tega ne bi nikoli toliko repertoarja preigral in ga podal. Kar se mi zdi morda pomembno pri tem, da je seznanjal slovensko in tudi širšo, se pravi, slovansko javnost, zanimivo literaturo, kot je recimo prva izvedba v Jugoslaviji, koncert Franka Martena, kot se nekaj Hačaturjan, prav sveže iz Moskve, to stvar lahko rečemo, Davida Ojstraha, in pa integralna izvedba La Lune. Zelo pomembno je, katerokoli skladbo je on predstavil, čisto je seveda drugače zvenila, morda ne po okusu, kot se nekaj prej že tudi, da kakšno kritiko, kaj ni bilo všeč, recimo Beethovenov koncert, ko ga je zaigral prvič, drugič, potem čez nekaj desetletij, ni ugajal vsem kritikom, bil je drugačen, ena drugačna zrelost, druga miselnost in seveda
ni bilo za vse dobrodošlo, ampak samo to je bila res njegova velika umetniška svoboda, da lahko to predstavi, da pove čisto kaj je v vseh teh letih izjemnega študija lahko sporočil. No, omenili ste že te zelo obsežne priloge, ki ste jih na koncu dodali v knjigi, tako seznam koncertov drugih del na njegovem repertoarju, njegov solistični komorni repertoar, diskografijo, seznam diplomantov in ne nazadnje seja nagrad in priznanj. Poleg tega je pomembno, da omenja tudi bogato slikovno gradivo, ki je v tej knjigi, ki še dodatno osvetljuje vsebino. Mogoče potem po koncertu povabimo lahko občinstvo, da si še pogleda te zelo dragocene in lepe take pričevanske dokumente, naprimer pisma, ki jih je prejel iz Moskve od Ojstraha, ta album teh kritik, tako da ste vabljeni potem, da si to prelistate. Zdaj pa mislim, da moramo počasi zaključiti, ker se pripravlja koncert. Všeč mi je, da tudi ta večer, tako kot se spodobi, tako kot smo ga začeli z glasbo, tudi zaključujemo tako. Tukaj se mi zdi zelo na mestu zaključiti z Pravničarjevim citatom. Življenje zunaj glasbe je žalostno. S tem smo zaključili tudi ta portret. Tako da seveda vabljeni sedaj k poslušanju koncerta. Po koncertu pa ste seveda vabljeni tudi, da si ogledate knjigo in da si jo seveda tudi odnesete seboj domov in jo potem natančno preberete doma. Hvala lepa za pozornost.